Gospod Škof, za svoje škofovsko geslo ste si izbrali misel Oče, poveličaj svoje ime. Zakaj prav takšno geslo? Ja, morda je tukaj v zadnji kakšna širša zgodba. Lahko pa tudi čisto na kratko poreč, dobro ve se, da sem biblicist, da se ukvarjam s Svetim pismom, da je to moja teološka, strokovna, profesionalna, pa tudi osebna profesija, poklicanost. Torej, Sveto pismo mi je posebej blizu, verjetno sem tudi za to mesto bil izbran prav zaradi teh preferenc bibličnih. In tale misel, ta citat, Oče, poveličaj svoje ime, je iz Janezovega evangelija, nekje iz sredine njegovega evangelija, ki pa kot celota zelo močno poudarja, pokaže, da hoče, kaj je glavno Jezusovo poslanstvo. Glavno Jezusovo poslanstvo je, da bi predstavil, da bi oznanil Boga kot svojega očeta, se pravi Boga kot usmiljenega očeta, in da bi se v njem prepoznali tudi ljudje kot Božji sinovi. No in na nek način je to iskanje tako imenovanega pravega imena za Boga, če smem tako reči, se pravi, kdo v resnici Bog je. Čutim, da je to eno izmed glavnih poslanstv, recimo tudi škofa, da pomaga pri tem razločevanju, pri tem prisluhne, pri tem iskanju, ki ga ima pravzaprav vsak človek po iskanju tistega močnega, tistega resničnega v svojem življenju, da bi smel tukaj sodelovati. V kakšnem stanju ste prevzeli celjsko škofijo? Zadnja slaba 3 leta, bomo skoraj rekli, nekaj mesecev manj, je bila pod, bi rekla, skrbno roko škofijskega upravitelja, gospoda Metličarja, ampak vendarle škofijski upravitelj ni škof. Nekatere naloge in obveznosti oziroma usmeritve vendarle ostajajo. V kakšnem stanju je torej celjska škofija danes? Če gremo od konca, omenili ste upravitelja, gospoda Roka Metličarja. On je bil gotovo zelo pravi človek na pravem mestu v tem času, da je lahko nekako z to svojo milino, bližino, človeško bližino, potrpežljivostjo nekako vodil pa usklajeval to situacijo, pa predvsem tako življenje, z ene strani potrebe župnika, kot z druge strani tudi potrebe duhovnikov ali pa videnje duhovnikov. Je pa res kakšnih temeljnih odločitev ni mogel storiti oziroma ne more storiti v odsotnosti škofa, zato je zdaj, če bi rekel, to temeljno stanje je eno stanje velikega pričakovanja. Se pravi, se vidi, da ljudje, tako duhovniki, kako tudi ljudje pričakujejo neke vrste, nek nov zagon, nek nov veter, neko novo pomlad. Čeprav se nam zdi tako, da o tem pač tako težko govorimo, da bo zdaj z enim človekom prišla nekje v neko področje nova pomlad, ampak vemo, da je že človeško življenje tako postavljeno, organizirano, da je vsako leto pride, hvala Bogu, pomlad, poletje, jesen in zima, in ta ciklus pričakujemo in ta ciklus spada na nek način v človekovo življenje. Tako tudi sedaj gotovo, da so ta pričakovanja upravičena in da je s tem tudi podana neka moč, recimo, če so ljudje pripravljeni tudi na kakšne spremembe, je potem lahko tudi na nek način Božji duh tukaj veje in pokaže te svoje sadove. No, z druge strani pa, če me vprašate po tej realni situaciji, res pa je, da je pa realna situacija pa takšna, kakršna je v naši domovini v tem času. Se pravi, da smo v tem času po korona krizi ali pa v korona krizi, kjer se je tudi cerkveno življenje moralo organizirati drugače. Vidimo, da je tisto, kar je bilo prej tako samo po sebi umevno, na nek način ta zunanja navzočnost cerkve po raznih obredih in preveditvah in mašah, vse to je zdaj precej se zmanjšalo, ljudje so se preselili bolj na osebna ognjišča po domove in tudi župniki, duhovniki so se temu prilagodili, kar nima samo po sebi samo, bi rekel, negativne posledice, ampak smo morda tudi zdaj usmerjeni na neko pot morda bolj poglobljenega ali pa lahko rečemo druge dimenzije
iskanja tega duhovnega, tega pristnega, ki ni tako vezan samo na zunanje strukture, zunanje obrede, ampak iščemo morda nove poti. Tako da ta vidik je gotovo nujno ga upoštevati v tem času, zdaj v teh načrtovanjih novega življenja. No, še ta tretji vidik je pa to stanje, tudi stanje številčno, človeško stanje v Sloveniji, kako tudi v naši škofiji in še posebej potem tudi v cerkvi se odraža. Število vernikov na nek način je veliko manjše, kakor je bilo pred leti, prav tako število duhovnikov. Po drugi strani pa imamo te tako imenovane župnijske strukture, pa še vedno te stare iz časov, ko je v vsaki vasici in vasi mogla biti vsaj ena cerkev, in danes to predstavlja predvsem en izziv, kako te strukture vsaj na nek način dostojno vzdrževati. Vedno bolj pa spoznavamo, da pravzaprav bomo se morali počasi tudi teh struktur osvobajati, ker nas bo samo življenje k temu prisililo. Zato je prav, da bi bili z svojo odločitvijo morda malo korak pred tem. No, in v to smer vidim, da je kar nekaj pričakovanja, predvsem med duhovniki, verjetno pa včasih tudi bo med verniki. Ste mi že skoraj odgovorili na vprašanje. Hotela sem vas vprašati, kakšne izzive prinaša ta vaša nova služba, ker ste pač vešči v teologiji in poznavanju svetih knjig in predani naporom za izobrazbo duhovščine, kot je zapisal v svojem odloku papež Frančišek. Zdaj, okoliščine, vse ste že razložili, ampak na kakšne načine bo šlo to, v katero smeri bodo šle te spremembe? Mogoče še pridodatek k tem vprašanju, kdaj bomo za oltarjem oziroma pred oltarjem videli v slovenski cerkvi tudi ženske? Ni odvisno od vas, ampak vendarle je na to temo nekaj že rekel oče, torej sveti oče, papež Frančišek. Zdaj bom spet od zadaj začel. Zelo zanimivo ste tudi zaključili to vprašanje. Se pravi, pri oltarju, ob oltarju že zdaj vidimo kar veliko žensk. Jaz mislim, da v cerkvi je zelo veliko žensk, več žensk kot pa moških, kot vemo, ampak vem, da ste vi mislili na nekaj drugega. Ne s polnimi pooblastili kot duhovnice, ne? To pa je seveda drugo vprašanje, kar ste tudi ugotovili, da to presega ne samo mene, celo papeža in se pravi, da je to pravzaprav eno širše vprašanje cerkve, ki se v cerkvi rešuje ali pa se živi na tako imenovani sinodalni način. In sem prepričan, da bomo morda tudi o tem še kaj govorili, ker novo tudi zdaj pravzaprav sovpada z mojim imenovanjem, tudi ta proces, ki ga je prejšnji mesec, pravzaprav konec meseca sprožil papež Frančišek, se pravi 3-letni proces tako imenovane splošne sinode, v katerem bo marsikatera tema verjetno odprta. Ampak če se k tistemu še prejšnjemu po tem vprašanju, kako konkretno se bomo lotili, me veseli, da ste zaznali tudi v tej papeževem imenovanju ta poudarek o tem, kaj je bila moje poslanstvo, moja poklicanost v preteklosti, torej, da sem pač bil raziskovalec in razlagalec Svetega pisma, biblicist, rečemo v stroki temu, in da gotovo bom tudi v nadaljevanju svojega življenja verjetno to še vedno ostal. In zato je tudi zdaj ta prva usmeritev, ki jo vidimo, je prav to, da se bomo poskušali, se moramo prav najprej mi duhovniki na nek način poglobiti na novo, morda prešteti in pa tudi poglobiti predvsem svojo razmišljanje, svoje identiteti in svojih temeljnih poslanstvih, tako da bomo zmogli še bolj jasno in živo razločevati, kaj pravzaprav je tisto, za kar smo poklicani, smo poslani, zakaj smo tudi koristni v tem svetu, zakaj nas človek danes potrebuje,
kje so pa stvari, ki pa smo se jih oprijeli ali pa se ukvarjamo z njimi silom prilike ali pa celo tudi zaradi nekega morda tudi napačnega razvoja v zgodovini. In priznam, da čutim tu en velik privilegij, ker vedno znova je prenova dejansko se izhajala iz nekega večjega premisleka o izvorih. In Svetopismo je naš izvor. In mi se bomo vedno znova vračali tja. In moja naloga bo zdaj pravzaprav tudi to, da poskušam res skupaj z duhovniki morda bolj intenzivno zopet začutiti te naše korenine. In potem mislim, da se bodo tudi druge stvari urejale. In tudi to, kar ste omenili, ta tako imena participacija, soudeleženost celotnega širšega zbora cerkve, se pravi zavest, kdo cerkev je, da smo cerkev pravzaprav mi vsi, bo lahko morda bolj živa. Torej, biblicist ste po stroki, usmeritvi in po svojem poslanstvu, kot pravite. Vendarle moram vas vendarle vprašati, kako naj se prebiranje knjig, torej Svetega pisma, Biblije, loti nekdo, ki ga je tu in tam sicer odprl, ampak vendarle nekako ni zmogel, zdaj ga je pa prijelo, oziroma zdaj pa čuti, da bi pa res moral tega se lotiti. Naj začne v začetku, torej pri genezi, na konci, pri knjigi Razodetja, kjer se mu odpre ali obstaja kakšna četrta možnost? Sem vam zelo hvaležen za to vprašanje, da ste se potrudili tudi videti tudi to mojo, bi rekel, mojo ljubezen v tem smislu. Glede, načelno, da lahko odpreš pač kjerkoli in se ti bo beseda na nek način spregovorila. Je pa res, smo ljudje različni, z različnim tudi razpoloženji, ne samo značaji in karakteri. Tako da bi lahko na kratko rekel tako, da tisti recimo nekomu zelo ga nagovarja ta pesniški pristop do Boga, do molitve, bolj poetični pristop. Tisti bo gotovo odpiral knjigo Psalmov. Potem so ljudje, ki iščejo modrosti in nekaj misli. Se spomnim, da včasih še, ko sem bil še otrok, pogosto so kakšne knjige izrekov in misli svetopisemskih tako krožile okrog in smo jih rabili, če smo poskušali želeli kdaj kakšno voščilo komu napisati. V tem smislu je knjiga Modrosti, ena izmed takih dragocenih knjig v Svetem pismu, je knjiga pregovorov, knjiga Sirahova knjiga in tako dalje. Se pravi, imamo modrostno literaturo. Tisti, ki bi želel kaj več videti, ki ga zanima recimo življenje prve skupnosti krščanske, se bo lotil brati Svetega pisma recimo pri apostolskih delih. Tisti, ki je bližje, ki mu Jezusova zgodba nekaj bolj pove ali pa celo bolj že hoče narediti kakšen korak naprej, bo bral Janezov evangelij in tako dalje in tako dalje. Se pravi, pristopov je veliko. Morda ena stvar še, ki jo lahko omenim, boste videli, Svetopismo je na nek način postane res skoraj čudežna knjiga takrat, ko jo več ne bereš samo sam, ko to besedo tudi podeliš. Tako da jaz sem v preteklosti vodil, se pravi, poleg svojega dela na fakulteti, tudi vedno znova različne biblične skupine ali pa predavanja za laike, se pravi za splošno populacijo. Zelo pravzaprav slučajno, da smo en glavni projekt biblične šole pred leti zagnali celo v Celju. Evangelij Gaudium smo imenovali to šolo, se pravi nekako povezano po učenju papeža Frančiška. Tako da na nek način bom s tem delom verjetno tudi nadaljeval, tako da vsi tisti, ki bodo želeli ali pa ki jih bo nagovorilo recimo to zdaj ali pa zanimanje za Svetopismo, mislim, da jim bomo gotovo dali možnost, priložnost, da se s to knjigo seznanijo. Biti škof ni čast, ampak služenje. In prva naloga škofa je biti koristen svojemu ljudstvu, svojim ljudem. Tudi to je bilo slišati na vašem posvečenju. Ampak vendarle, eno tako zelo splošno, laično vprašanje, veliko ljudi se sprašuje, kaj pravzaprav škof dela? Ja, tako, zdaj gotovo ste razumeli, da bi tako vprašanje mi morali zastaviti morda po enem
vse po enem letu, ne po pol leta, da bi vam lahko povedal, kaj škof dela, takrat bi videl. Zdaj se seli, bere papirje, obiskuje te prve najožje sodelavce. Tukaj trenutno sem sam, danes je sobota dopoldne, stanujem tukaj, kjer ima škofija uradne prostore, se pravi v prvem nadstropju ene stavbe v Celju, ki je pravzaprav stavba Moharjeve družbe. Tako da sodelavci najožji bodo prišli v ponedeljek spet. Zdaj imam čas za knjige, za papirje, tudi za obiske, za sprejeme. V teh prvih dneh pa res v glavnem sem bolj odprtih oči in ušes in poslušam. Govori se pač to tako, da je čas škofovska služba, tako da je breme. Pravzaprav je to eno poslanstvo, v osnovi je poslanstvo pač to, da si poskušaš biti zdaj voditelj, se malo sliši težko, oče se pa sliši morda malo patetično, ampak na nek način, da si blizu, se pravi odgovorni sem tako za duhovnike kot vernike te krajevne celjske škofije in bom poskušal predvsem z človeškim odnosom to poslanstvo nekako se ga učiti in ga živeti. Kako pa vaša profesura v bodoče? Boste tudi vnaprej profesor na fakulteti? Zdaj, kot profesor v nadaljevanju, seveda več v polnem pomenu besede ne morem biti, ker me bo tudi ta služba tukaj precej zasedla. Bom pa še v pomoč svojim kolegom, ker je tudi za njih bila, tudi konkretno za našo katedro svetopisemsko na nek način malo presenečeni, zdaj to, dokler se kadrovsko ne izpopolnimo, da bom kakšno stvar še lahko pomagal. Bil sem zdaj predstojnik te biblične katedre in lahko si predstavljate, da je tudi potreben nek čas, da se reorganiziramo. Biblicistika je pravzaprav en študijna disciplina, ki zahteva sorazmerno daljšo pripravo in čez noč je težko dobiti tako bolj izkušene strokovnjake za to področje. Za konec morda še kakšno sporočilo vernikom? Z veseljem. Najprej bi jih seveda lepo pozdravil in jim predvsem zaželel, naj živijo pristno in polno svoje življenje, s tem tudi svoje krščansko življenje, svojo vero. In moja naloga, moje poslanstvo je prav v tem, da jim temu pomagam, da jim pri tem sem v podporo. Tudi tako, da bomo kakšne tehnične stvari reševali, čeprav so to bolj v ozadju. Predvsem pa bi želel morda to, da se mi v tem upanju, v tem iskanju, v tem hrepenenju nekako blizu, da vidijo v meni v tem smislu svojega zaveznika, nekoga, na katerega se lahko tudi vedno obrnejo. Naj vas spremlja Božji blagoslov in Marijino varstvo. Hvala za pogovor. Hvala tudi vam.